Za forum Tomica berem iz svojega romana, ki jo daleč prihajaš v mojo bližino. Vse se je zgodilo v nekaj dneh, kakor zdaj. O moj bog, Ivan, to je bilo pred 13 leti. Sine dragi, kdo bi si mislil, da se bo vate vse povrnilo? Saj veš, tata je takrat mislil, da nas ne bodo dobro gledali, če bomo imeli v hiši begunce. Ampak jaz sem mu govorila, saj veš, Albert, oni so moji sorodniki, sem mu govorila. On je moj brat, on pa nič. Da so drugačni, je govoril, kar naprej, nikoli jih ne vzamem k sebi, je govoril, ker jih nikoli ni maral in ti, o moj bog, jezil si se manj, dokler, govori, mama, govori. Zgodilo se je v nekaj dneh, Ivan, Sonja je opazila, da si drugačen, v službi si bil vse bolj odljuden, negotov, začel si zmerjati dijake, nisi se držal, kako se reče, o bog, nisi se držal učnega programa in so poklicali Sonjo, da jo povprašajo, kaj je s teboj. In iznenada se mi zazdi, kakor bi njene besede prihajali od drugod in iz drugačnega časa. Kaj narobe, Ivan, slišim, da me vpraša nekde v kuhinji, ko pridem k njej na kosilo in rečem. V Jugoslaviji se je začela vojna, mati. Moramo pomagati Jasenki. In nekega dne si ga udaril, reče, zdaj mama v kavarni. Vidim ga. Kako jim moreš odreči pomoč, zavpijem na očeta. Na njegovem obrazu, ki se zdaj blešči v maminih očeh, vidim sledi mojega udarca. Ivan, pusti ga, vidiš, da ne more, ne razume, on tega noče razumeti, prepričan je, da nas lahko prijavijo. Sem ti rekla, Albert, to so neumnosti, sem ti rekla, nihče te ne bo prijavil, če boš pomagal svojim sorodnikom, zavpije tudi mati skozi solze. Cigani, reče očetove krvave ustnice. Oni so prosili, če lahko pridejo, oni bi poskusili zbežati iz Bosne in mi bi jim pomagali, da se rešijo tistega pekla. Tu imamo prostor, glej, sobo, tam velika je, da lahko spijo vsi trije, vpije na očeta, ki leži v shrambi, kakor kepa zgnetenih cun. Tak si, kakor oni, reče oče, ko si bil majhen, te ne bi smeli puščati tam dol, čez poledje, ustraja v svojem prepričanju. Materi, ki me skuša zadržati, da bi se ne približal več očetu, se tresejo ustnice. Ne govori tako, Albert, ne govori tako, reče. Tam je zdaj vojna, razumeš, lahko jih pobijejo. On molči in ne gleda. Ustnica mu krvavi. Čutim močan utrip svojega srca, dih, ki mi zastaja v prsih, solze, ki so v očeh. Izgini, nočem te več videti, rečem, in se prebijem naprej proti njemu, ob materi, ki me ne more zadržati. Ga znova zagrabim za njegov sivi brezrokavnik, ga dvignem na noge, ter mu primažem še močnejšo klofuto. Ivan, ne! Vidim njegovo glavo, ki se zavrti in zgrmi na tla. In potem, mama,